Če je bil katerikoli sakrament v zgodovini tako zelo napačno razumljen in dojet, potem je bil to tale, v katerem bo danes tekla beseda. Pa vas vabim k ogledu. Pozdravljeni, sem Tomislav Roškarič, duhovnik župnije Mala nedelja in tole je 6. video od 7 o zakramentih, vidnih znamenjih, nevidnih božjih milosti. Pravijo, da je zdravje naše največje bogatstvo in zdravje smo dolžni tudi varovati. A včasih se zgodi, da to bogatstvo izgubimo, vendar nam je takrat Bog še posebej blizu. Dal nam je celo zakrament, ki ga imenujemo sveto bolniško maziljenje. In kot sem dejal, če kateri zakrament ljudje bolj napačno razumejo, potem je to samo malo, da si vdahnem. Torej, ko človek omeni maziljenje, imamo morda v mislih podobo duhovnika, ki na primer v prometni nesreči mazili hudo ranjenega človeka, ali pa denimo v bolnici, kjer pride duhovnik maziliti nekoga, ki je tik pred smrtjo. Še med mnogimi praktično vernimi kristjani velikokrat doživiš, da čakajo res do zadnjega, preden obvestijo duhovnika o njihovem bolnem svojcu. Zdaj, zakaj je tako? Najbrž zato, ker mnogi mislijo, da prisotnost duhovnika ob bolniku pomeni, da je konec blizu in da je izgubljeno sleherno upanje na ozdravitev. Zakrament bolniškega maziljenja ima svoje korenine v najzgodnejših krščanskih skupnostih. V Jakobovem pismu denimo beremo: če je kdo med vami bolan, naj pokliče starešine cerkve in naj nad njim molijo, ter ga v Gospodovem imenu mazilijo z oljem. No, seveda se ni za očitati, če ste v bolniškem maziljenju imeli napačne predstave, kajti še kar nekaj je teh nesporazumov povezanih s tem zakramentom. Denimo, nikoli v cerkvi ne mazilimo mrtvih. Vsi zakramenti se namreč podeljujejo živim. Imamo sicer molitve za pokojne, ampak to ni zakrament bolniškega maziljenja. In drugič, ta zakrament se ne imenuje poslednje olje. Gre sicer za starinski izraz, ki je verjetno najbolj kriv za napačno dojemanje, ampak zakrament bolniškega maziljenja je zakrament ozdravitve. To je tudi eden od 3 zakramentov, ki ga človek lahko v življenju prejme več kakor enkrat. Poleg evharistije in spovedi lahko tudi maziljenje prejmemo večkrat. Seveda v tem se postavlja modro vprašanje, kako pogosto in kdaj, ob katerih primerih naj bi maziljenje prejeli. Katekizem pravi, da takrat, ko smo resno bolni, torej ne vsakokrat, ko imamo prehlad in ko hitimo po aspirin v lekarno. Zakrament bolniškega maziljenja pa ni namenjen samo telesnemu zdravju, pač pa v njem molimo tudi za duševno zdravje in ne nazadnje za moč, da bi lahko prenašali breme bolezni, ko ni drugega izhoda. Kot katoličani smo poklicani, da svoje trpljenje pridružimo Kristusovemu trpljenju in na ta način dopolnjujemo k odrešenju sveta. Največji božji dar tega zakramenta pa je gotovo tisti dušni mir in spokojnost, ki ga človek lahko doživlja kljub temu, da se sooča z boleznijo ali celo smrtjo. In res je izjemno, da nam je preko tako preprostih znamen, kakor so roke in olje, Bog v našem trpljenju blizu svojo tolažbo in zdravilno močjo. In tako nas tudi v največjem trpljenju Bog vodi iz smrti v življenje. A do naslednjič vam želim veliko zdravja in božjega blagoslova.